Točka je namenjena tako osebam z demenco, njihovim svojcem kot vsem drugim v lokalni skupnosti, da bodo dementne bolnike lažje prepoznali in jim pomagali. Na oddelku za demenco v Novomeškem domu starejših občanov imajo 57 varovancev, sicer pa v domu že več kot desetletje izvajajo aktivnosti povezane s to boleznijo. Zdaj bomo morda še bolj prepoznavni, da je tukaj točka, kjer se lahko vsi tisti, ki imajo probleme, ki se srečujejo s to boleznijo, ki jo šele na začetku morda zaznavajo, da dobijo informacije, kako in kam se potem obrniti za pomoč in kako naprej živeti s tako osebo. V Slovenskem združenju za pomoč pri demenci Spominčica poudarjajo pomen zgodnje diagnoze bolezni. Zaradi tega, ker lahko v začetnih fazah bolezni to z zdravili upočasnimo njeno napredovanje in bistveno bolj obvladujemo spremljajoče simptome. Kakšni pa so prvi znaki bolezni? Nekdo se recimo nečesa več ne spomne, da ne prepozna mogoče svojih svojcev, da ne ve, kater dan je, kje trenutno smo. V Sloveniji imamo približno 33 tisoč obolelih, a če temu v povprečju dodamo še 3 skrbnike, se ta številka poveča na 100 tisoč ljudi povezanih z demenco.